Milijarde za vojsko in za privilegirane posameznike, na drugi strani pa propadajoča mala podjetja in preobremenjeni zdravstveni delavci. Država je zatajila. A tisti, ki trpijo najbolj, so po večini nevidni in brez glasu. Naši najmlajši. Šoloobvezni. Danes preverjam, kako se s posledicami pandemije in šolanja doma spopadajo v povprečni slovenski družini. Mati samohranilka, šoloobvezen otrok. Pozdravljeni, gospa Novak. Kakšna je situacija pri vas? Ja, super, krasno, enkratno, vse na najlepšem redu. Kot vidite, ura je okoli 8. Jaz sem budna že od 5:30, ko je Tamali vstal in se začel pripravljati za šolo. Veste, on pripravlja vse, priklaplja kable, kamere, vse. Ma prav super je, da je zdaj vse od doma. Kako pa otroci sprejemajo šolanje od doma? Je čutiti kaj odpora? Ma pa kje pa, lepo vas prosim. Naš ima tako rad šolo. Že drugič hodi v 3. razred, veste? Tako da si lahko mislite. On se kar ne naveliča izobraževanja. Zdaj pa, ko je vse čez računalnik, alora, pa še toliko raje, ne? Sedaj je že čas pouka. Bi lahko pri vas na hitro takole pogledali, kako izgleda pouk od doma? Ja, seveda, seveda, kar pogledajte, tamle je na žanči, ne? Ma masko gor, tako da je vare ne samo pred korono, ampak tudi pred računalniškimi virusi, ne? Ga vidiste, kako je priden, ja. Vsako jutro takole sedi prvih 5 minut čisto pri miru pred ekranom, ne? In potem za nagrado se lahko preostanek ure igra, ker ga učiteljica izklopi. Medtem, ko morajo njegovi sošolci delati, ne? Je to lepa lekcija iz discipline, ne? Razumem. Pa se vam zdi, da je tak pouk enako učinkovit kot tisti v šoli? Ja, se mi zdi, da kar dobro. Mislim, že če tu pogledaste, ko ima Žan to šolsko gradivo, vidiste, to so krasno združili šolske predmete. Tu ima v enem telovadbo, matematiko in biologijo. Ga vidiste? Lepo skače in je stalno v gibanju, vmes šteje, koliko jih je ustrelil in tako vadi matematiko. Za biologijo pa sami vidiste, vseh teh notranjih organov še jaz ne znam našteti. Jih zna pa naš Žanči, ja? Priden je. Priden, priden, priden. Očitno. Torej, vi vidite predvsem pozitiven vpliv šolanja od doma? A normalno, glejte, prej sem imela prav slabo vest, ko je Tamali sedel ure in ure za računalnikom in zapravljal čas, ne? Zdaj pa sedi ure in ure pred računalnikom in zapravlja čas v šoli. In meni kot staršu se to sliši veliko bolje, ne? Je fajn v šoli, a, Pikec? Je lepo. A vidiste, sploh ne sliši, kaj tako padu učenje. Ne, ne, šola ni šala. Šola ni šala. Kot vidimo, so se starši na nove razmere prilagodili zelo hitro. Nemogoče pa je predvideti, kakšne bodo dolgoročne posledice za tiste najbolj ranljive, za prihodnost našega naroda. Saj veste, na mladih svet stoji tam, kjer je most. Zakaj dogaja, Tomaž Nimaš.